z naše strani, strani vlade, strani ministrstva, smo pravzaprav veseli, da dajemo besedo stroki, da dajemo besedo in odgovornost za obvladovanje epidemije NIJZ, Nacionalni inštitut za javno zdravje, edino ustanovo, ki v Sloveniji to lahko vodi in tako je tudi prav. Skupaj smo dorekli način, komunikacijo in seveda tudi ukrepanje. Ne bo več ločenih skupin, ne bo več ločenih ukrepov. Želimo, da ni kriznih časov, želimo, da se zdravljenje COVID-a umesti v naš zdravstveni sistem in ne želimo, da ostajajo pacienti, ki nimajo COVID-a, tako kot so bili sedaj neustrezno in neenakovredno obravnavani. To je naš motiv. Strani MZ-ja bomo naredili vse, da ta stvar teče. Mislim pa, da je danes trenutek ta, da predamo besedo NIJZ-ju in vede strokovnemu direktorju in vodji centra za nalezljive bolezni. To so strokovnjaki, to so ljudje, ki morajo epidemijo voditi. In še enkrat, danes je dan za NIJZ kot strukturo, kot ustanovo, da se prenehamo medsebojno tudi javno, med posamezniki dajati. To ni več tisto, kar je. Mi smo tu za ljudi. To je tisto, kar pravi predsednik vlade in to je tisto, kar zagovarjam jaz in to je tisto, kar zagovarjamo vsi na MZ in tudi širše. In to bo naše vodilo naprej.